Po naših neuradnih informacijah naj bi nič hudega sluteča uslužbenka opravljala zgolj rutinski pogovor s stranko, ko jo je leta napadla. Zoper eno uslužbenko, ki je bila sama v pisarni takrat, uporabil fizično silo in je napadel, pri tem pa je grozil z manjšim žepnim nožem. To dogajanje je trajalo nekaj minut, dokler ni vstopila v prostore druga stranka, potem pa je prenehal. Čeprav so po besedah direktorja največjega centra za socialno delo v Sloveniji, Jožefa Tivadarja zaposleni vajeni vsega hudega, groženo službencem tudi pri njih ne manjka, smo lahko kot družba upravičeno zgroženi in zaskrbljeni. Napad se je namreč zgodil na uslužbenko, ki je le opravljala svoje delo. Mi smo tisti, ki moramo izvajati zakonodajo. Zakonodaja je takšna, kot je, vendar smo na našem centru se tudi poskušali pripraviti na to težavnost in imamo na vhodu dva varnostnika, v primeru potrebe sta pa oba dva pripravljena, da tudi intervenirata. Tivadar dodaja še, da so prosilci na centrih za socialno delo, glede na to, da jim pravice in socialne prejemke večinoma manjšajo, še presenetljivo potrpežljivi. Omenjenemu napadalcu pa, ker je napadel uradno osebo, grozi od 3 mesecev do 6 let zaporne kazni.